Dejan, na zadnje sva govorila po tekmi s Triglavom, takrat tista avgustovska, zdaj jesenska. Proti Triglavom tokrat rezultat znova 1-0, ampak za nasprotnika. Če potegneva črto po tej novi četrtini, manjka sicer tekma še z Rudarjem, ampak če smo prehitevali v tisti prvi, verjetno zdaj malce zaostajamo za začrtanim načrtom. Pa ja, ni, mislim, zadeva je trenutno, da nismo zadovoljni, ne smemo biti zadovoljni z rezultatskim izkupičkom oziroma s točkami. Dejstvo je, da smo imeli nekatere tekme možnost odnesti več točk. To je predvsem nekatere tekme doma. Žal, tega nismo uspeli narediti. Podobna zgodba tudi včerajšnja tekma proti Triglavu, ko enostavno smo imeli več situacij zadetek, bili boljši nasprotnik, tudi do izključitve nasprotnega igralca. Ampak enostavno nam nekaj ne steče in morda je to pač mogoče malo neizkušenosti. Dejstvo pa je, da tudi nekateri igralci niso v optimalni formi, tudi ekipa ni še čist popolna, brez vseh poškodb, ampak to se težave vsega kluba. Govorili ste takrat, da vsaka ekipa zapade v manjšo, večjo rezultatsko krizo, tudi vam se je zdaj to zgodilo, verjetno pa si želite čim prej priti na pravo pot, kot ste rekli, z polno zdravo ekipo bo veliko lažje. Ja, verjetno bo, oziroma sigurno bo, je pa dejstvo, da umetniški vtis v nogometu nič ne šteje, štejejo samo točke. Moramo se izkopati iz te krize, ki je prišla, pričakovali smo jo. Nismo pač verjeli, da bo tako dolga oziroma tako dolg časa brez vseh treh točk. Ampak kot sem rekel, nekatere tekme smo odigrali na visokem nivoju, pokazali, da lahko, ampak manjka tista pika na i. Manjkajo točke, manjkajo zadetki in verjamem, da lahko, mislim, iz te krize gremo počasi ven. Naslednja priložnost je že proti Rudarju, dve domači tekmi za poredoma, naposled še tista z Olimpijo. Verjetno si prizadevate, da bo znova Žak napolnjen do zadnjega mesta, tako kot je bilo na tisti prvi tekmi na začetku letošnje sezone. Te dve domači tekmi sta lepa priložnost, da se znova ekipa dvigne. Ja, zagotovo. Dejstvo je, da doma še nismo odigrali slabe tekme. Verjamem, da lahko tudi pač poln stadion oziroma dobro popolnen stadion že proti Velenju nam pomaga, kajti ta tekma je za nas mogoče ena ključnejših v tem delu sezone. In potem seveda Olimpija, ki je zagotovo ena najkvalitetnejših ali pa najkvalitetnejša ekipa po individualnih posameznikih v ligi, ampak spet, ukolikor gremo s pravim pristopom, karakterjem, z našo filozofijo, da smo skupaj, da si fanti pomagajo, je seveda tudi na tej tekmi mogoče prav vse. Tri tekme vas čakajo še do zimskega premora. Koliko pa je vaša glava že v tem zimskem premoru? Koliko razmišljate že mogoče o kakšnih spremembah, tudi o tem, kaj se bo ekipa, kako se bo ekipa pripravljala, kje se bo pripravljala in podobno? Ja, glava je že nekaj časa v prestopnem roku oziroma v tej pauzi, ki je daljša, kot je bila poletna. Dejstvo je, da bo treba nekatere stvari spremeniti, mogoče dodati kakšnega igralca. Enostavno je treba iskati, bom rekel, kvalitetne igralce, ki nam lahko v tem trenutku pomagajo. Mogoče tudi neke fante, ki si želijo nekega napredka. Ampak o tem malo kasneje. Je pa dejstvo, da že vemo, kje se bo ekipa pripravljala. Večina treningov bo naredila doma na športnem parku Šiška. Odhajamo pa tudi na enotedenske priprave v Umag, kjer pač poznamo stvari. Verjamemo, da bo dovolj kvaliteten cel servis, cel support, da lahko naredimo zadeve, ki smo si jih zastavili. Ta zimski del priprave v tem delu leta oziroma sezone so se večkrat izkazale za dobre, za NK Bravo tudi lani. Pogled na lestvico še ni bil tako dober kot na koncu sezone na polovici, ampak naredilo se je dobro delo in verjetno stavite tudi sami, da se bo ekipa znova pripravila, zbrala in delovala homogeno po tem pripravljalnem obdobju. Ja, vedno je ta čas bistveno daljši, bistveno lažje se naredi mars, bistveno več. Prvi vrsti želimo pač ekipo popolniti, kar se tiče teh poškodb. Vesel sem, da se včeraj David Brekalo vrnil na igrišče.
žal malo smole za izključitev oziroma dveh rumenih kartonov, ampak to je pozitivno. To vsekakor, David je bil odsoten dolg časa in to so tiste pozitivne stvari v pozitivno smer. Se pravi, v prvi vrsti sanira te poškodbe in potem verjamem, da ne vem, ob neki primerni selekciji ekipe imamo dovolj časa, da se res v miru pripravimo in maksimalno gremo v spomladanski del, kajti spomladanski del je pa tisti ključni del, kjer se bo videlo, ali smo zreli, ali smo še vedno neki naivneži, ki mogoče ne spadamo v prvo ligo, ampak verjamem, da ja, da lahko to naredimo in da v tej ligi ostanemo. Super, najlepša hvala. Hvala lepa.